Jo, tole ni vlog 800, ki prihaja, tole pravzaprav sploh ni vlog, ampak imam en razmeroma pomemben paket, ki bi ga rad odprl, pa ti pokazal, kaj je noter. Zakaj to govorim? Ker po tem paketu je bil en dost velik povpraševanje. Gre končno za nov telefon od Huawei-ja, P40 Pro. Jaz priznam, da sem tole škatlo dobil že prejšnji teden, ampak sem imel kupenih drugih stvari za zrihtati, za urediti. Konec koncev pripravljam tudi vlog številka 800, ki ne bo na noben način povezan z avtomobili sploh, to lahko povem, ampak bo zelo tesno navezan na en moj oseben izziv, ki sem si ga zadal. In to zadevo na en način speljal že nekaj časa nazaj, zdaj pa končno prišla dobra priložnost, da ta izziv pokažem. Tukaj noter je pa, tako kot sem rekel, ta nov P40 Pro. Lepo je bil zaščiten, bravo. Evo škatlo, za začetek, nekaj gor piše, komotar. Za začetek nič nenavadnega, škatla od P40 Pro je taka, kot vse druge škatle ta novih Huawei-evih telefonov, razen Mate XS, ne, ona je pa še enkrat toliko velika. Zdaj pa da vidimo, jaz tega telefona še nisem držal v roki in se ga zelo veselim. Ok, zaenkrat še vedno nič nenavadnega. Bom se pa kar dotaknil ta prve stvari. Poglej, telefon je še v plastiki, ampak že na plastiki je narisan gor, jaz ne vem, če se vidi prsten odtis. Jaz, ki je ta telefon prišel, ki je bila svetovna premiera, pa smo spremljali po netu, kdor se mi je pridružil, ve, o čem govorim. Takrat so že govorili tudi o tem, da je tale odtis izboljšan. Ne vem, kaj zdaj to pomeni, verjetno ta elektronka, ki krmil prepoznavanje prstnih odtisov, optimizirana, se mi zdi. Nekaj hoče ven zlest. Aha. Malo nenavadno občutek je. Hrbet, čakaj, to je čez. A ne, ni. A veš, različne barve imaš in tole je ena od mat barv, če se ne motim. Stvar, na katero bi se rad skoncentriral najprej, je feeling v roki. Čakaj, da si malo čas vzamem, no. Vse se mi ne mudi, ne? Zdi se mi, da je tale rob, a vidiš, aluminijast rob, zdi se mi, da je malo bolj izrazit, pa bo mogoče zaradi tega v roki še malo lepši stal kot pa je že P30 Pro. Je pa res, da telefon, ko ga jaz dobim, ga zelo hitro, če ne kar takoj dam v zaščitno srajčko. To pa zato, ker sem štor in te stvari rabim. Tako da ponavadi držim telefon, ko je nag, ko je gol, samo takrat, ko ga čistim ali pa, ko naredim unboxing. Zdaj pa kaj lahko še povem takole iz prve. Hey, what's up? Meni otrok vedno pobegne. Ja. Reči papa. Kje sem ostal pri feelingu v roki? Fajn je. Pa veš, kaj mi je všeč? Mislim, da Huawei, pa zdaj to govorim iz glave, je temu rekel quad curve, zdaj sem se spomnil. A vidiš, ker aluminijast, seveda, to je iz aluminija naokrog, vidiš, na vsakem vogalu je tako, kot da, ne znam niti dobro razložiti, kot da tale rob ima, no, a vidiš, ko pride do roba telefona, se odebeli, pa se pa spet stanjša, pa pride do roba, pa se spet odebeli, pa se stanjša. To sem hotel povedati. To je quad curve. Dve funkcije ima, tako si jaz to razlagam. En je valjda za zaščito, da imaš ti eno oljkovino, ki ti ščiti telefon, druga je pa pač dizajn, da je malo drugače, kot je bilo prej. Kaj sem hotel reči? Na tiskovni konferenci je... Ti ne reka, da jo na steno prilepila. Na tiskovni konferenci so poudarili eleganco. Kaj pa jaz vem? Jaz se strinjam. Predvsem pa mi je bilo fajn slišati, da imajo te telefoni, pa zdaj to ne vem, če velja za te, ki so mat variante, ne? Da je hrbet narejen iz keramike in zato ne bi bil še posebej odporen proti praskam. Kaj sem si še zapomnil? Zaslon je 6,58 inčen z resolucijo 2649 krat neki. Naslednja stvar, baterija. P40 bo imel 3800 mAh baterijo, P30 Pro, to je telefon, s katerim zdaj snemam, ima 4000 mAh, talec, prav P40 Pro, pa 4200 mAh. Pa so pa še barve, jaz ne vem, kako se točno ta imenuje. Je pa ene par novih, če se ne motim, Ice White, Deep Sea Blue, po mojem, to ni Deep Sea Blue, ki je preveč svetla, ne.
Blush Gold, pa tako naprej. Za mat se spomnim, da ni bila odporna na prstne odtise, jaz imam s tem velik problem, ker tudi tisti laptop, ki ga imam, ne, jaz imam skozi vlažne roke, jaz skozi pa malo švicam, zelo redko imam čist nepotne dlani in potem se te stvari res poznajo in moram priznati, da ta zadeva deluje. Na tem telefonu se moji prstni odtisi ne poznajo. Gremo naprej, čakaj, da nam kaj pozabil. Fotozmogljivosti. Kam gremo najprej? Na hrbet ali na sprednji? Daj gremo najprej na sprednji del. Tale telefon ima po novem ne eno, ampak se mislim, da se vidi, dve sprednji leči in ta druga, ta sprednja leča 32 megapikslov bo omogočala delati 4K selfije, video tudi, kar pomeni, da bo to dobro tudi zame, ko vlogam. A se malo stemnil? A se ti tako zračunal, da ne bo bolj tema? Daj bo malo bolj, evo. Že malo boljša, ne? No, pol pridemo pa do hrbta, tukaj se dogaja pa tista ta prava fotočarovnija. Če boš dosti pozorno pogledal, boš videl 4 leče. Vidiš 3 v vrsti, od zgoraj navzdol, pa še ena na strani. Veš, zadeva je zelo preprosta. 50 megapikslov, to je tista ta glavna osnovna leča. Potem imamo 40 megapikslov, to je za ultra široki kot, pa še 8 megapikslov za teleobjektiv. Mimogrede, pri teleobjektivu je dosti podoben kot pri prejšnji generaciji, pri P30 Pro, kar pomeni, da ponuja pri P40 Pro 5-kraten optičen zoom. Drugače pa obstaja tudi izvedenka P40 Pro Plus, to pa mislim, da je še eno stopničko višji, ki pride do fotozmogljivosti. No, tista ponuja pa 10-kraten optičen zoom. In pol te valjda zanima še namen četrte leče tukaj, no to je pa tako imenovana TOF kamera, to pa telefon uporablja zato, da si z njo pomaga računati 3D globino, da lažje zračuna, kako mora kakšne stvari zmeriti, pa uskladiti, da je lahko fotka optimalna. Senzor je velik 50 megapikslov, je večji kot je bil prej, omogoča, če se jaz ne motim, pa če se prav spomnim, lahko van prodre za 40% več svetlobe, pa tudi za 45% naj bi bil ta telefon natančnejši pri zajemanju barv. To so vse stvari, ki se jih jaz veselim, ko pride do snemanja in ustvarjanja, zato ker mi pač logično te stvari veliko pomenijo. Pa še eno funkcijo bi rad poudaril, to je pa funkcija Golden Snap. Tako bom rekel, a veš, ko ti fotografiraš, se zgodi kupenih momentov. Ti valjda čakaš na popoln nasmešek obeh oseb ali pa čakaš na, ne vem, mogoče bi rad fotku folk, ki skoči v zrak, pa bi jih rad ujel v primernem momentu. No, ta telefon prepozna tvojo namero, če uporabljaš to funkcijo Golden Snap in ti sam izbere trenutek ali pa več trenutkov znotraj enega slikanja, ki naj bi bili po nekaterih merilih, parametrih najbolj ustrezni, ki pride do, bom rekel, ene vrste estetike ali pa tistega glih ta pravega momenta, ki ga ti želiš zajeti. In temu Huawei pravi Golden Snap. Še ena stvar, ki pride do zvoka, tudi to je zame dosti pomembno, zadeva ima audio zoom, a veš kaj to pomeni? Da snema zvok v 3 različne smeri. To meni, oziroma take vrste inteligenca mi včasih pride prav, včasih pa recimo ne, ker pobere kakšen zvok, ki ga jaz ne bi želel imeti v vlogu, ne, mogoče kakšno hreščanje tam daleč. Bomo videli, kako se te obnese v praksi. Da ga že nekaj časa po rokah hvalam in moram reči, da je občutek res dober. Kar se dizajna tiče, pri vsakem telefonu, ko ga dajo ven, je malo drugače, jaz to razumem. Jaz padam bolj na stvari, ki so tukaj noter, ki mi omogočajo višjo raven, bom rekel, ene svobode pri ustvarjanju. No. To, ki je pa na zunaj, s tem se zelo hitro sprijaznim, kakršnokoli pač je. Ok, zdaj pa samo še par stvari. A veš, rad bi ponovil tiste stvari, ki sem jih poudaril že pri unboxingu Mate XS in sicer kako bo z aplikacijami in tako naprej. Se veš, Huawei ima svojo galerijo oziroma nek prostor, tržnico, ki imenuje Huawei App Gallery, tam se da velikih stvari dobiti. Vedno znova nalagajo tudi nove programe, kar je pomemben. Obenem se pa enih stvari, valjda, vsi vemo zdaj že zakaj ne da dobiti. Gre za aplikacijo, ki se imenuje More Apps. Prepoznal boš tako, da je logotip oziroma thumbnail je vijoličen, pa ena lupa je gor. In tam pa pol dobiš praktično na enem mestu vse tisto, kar ti potrebuješ. Greš v Huawei App Gallery, vtipkaš oziroma poiščeš aplikacijo imenovano More Apps. Zelo preprosta zadeva, tudi logotip je tak, da boš hitro prepoznal, vijolične barve. Zadevo inštaliraš, tudi to ne traja dolgo, ko jo inštaliraš, jo odpreš in poglej, kaj se zgodi. V šusu imaš na voljo vse tiste aplikacije, ki si jih želiš prenesti na telefon, ki je podprt sicer Huawei operacijskim sistemom. Zakaj to govorim? Ker bom z vsem tem in s prenosom podatkov in gre tudi soočen zdaj tudi jaz prav zares. Ker bom zdaj pa končno prešal to iz P30 Pro na P40 Pro.
in bom videl, kako teče v praksi. Za Phone Clone, ki sem ga že mimogrede prej enkrat ali pa dvakrat izvedel, vem, da teče gladko. Zadnjič sem pokazal, kako približno to zgleda, pa bom tisti video zarolil zdaj še enkrat. Na obeh telefonih odpreš Phone Clone, na levem novem telefonu poveš, da je star telefon, prehaja še iz Android sistema, na starem telefonu tudi poveš, da je to star telefon, da bosta vedela, kdo je kdo. Poskeniraš QR kodo, dosti simpel stvar, in ko to narediš, telefon rabita par sekund, da se pokonektata, da se spoznata. In ko se to zgodi, na starem telefonu samo zbereš oziroma preveriš, da je izbrano vse, kar želiš prenesti na nov telefon, klikneš prenesi in prenos se začne. Si videl, simpel, kapasel, to imaš 5 minut, pa se ti podatki začnejo pretakati, mimogrede tudi hitrost pretakanja je zelo hitra. Znači, to je to, kar sem hotel v tem trenutku poudariti. Jaz grem pa ta telefon zdaj končno začeti uporabljati. Kup je tudi enih vprašanj, na katerih odgovore preprosto nimam. V tem trenutku se zavedam, da mislim, da obstaja neka težava pri uploadanju videov na YouTube, ker, veš, te stvari jaz rabim, se bom očitno mogel nekako drugače znajti, ali bojo pa pogruntali neko rešitev. Drugače priti do YouTuba pa gledati video posnetke na njem, pa na teh novih telefonih tudi ni problem. Konec koncev greš lahko tudi skozi browserje do YouTuba, pa enako dela, ali si pa naloadaš YouTube drugače. Ugotovil bom tudi zelo hitro, kaj to pomeni za upravljanje z Gmaili in ostalimi stvarmi, Instagramom in tako naprej. Se veselim, pa v tem trenutku me ne skrbi. That's it. A še kaj? Moje ne. Ok, jaz grem brcino nafilat in se mi zdi, da vlogi... bom povedal, kateri vlogi so pa posneti že s P40 Pro. Itak bom pa pol po kakšnem mesecu uporabe naredil, ko se temu reče, ali pa mesec, dva, to, da se res dobro z njim spoznam, pa da vidim, kakšne so prednosti in morebitne pomanjkljivosti. Takrat bom naredil pa en orang review, kako se mi zdi. In to je to. Sem mislil, da bom zadev. Je zelo težko, kaj na knap, veš. Ajde, čau.